Živjo! Živjo! Kaj pa ti počneš le? Evo, zdaj le animiram maska Dinotija. A res? Ja. Ina je zadovoljen? Že cel dan se v Sokolu v Lambotih, tako da ga zdaj edino vidimo v zuni. In je zelo lušten. Mislim, da je rojen za Lambote. Dobro jutro. Evo me, ura je 6 jutri, tle sem pred avtobrokerjem, kakor vidite za mano so jezni biki in pripravljamo se na event leta, New Limits ima v Logatcu event. Jaz bi moral voditi ta event, ampak so me zadnji teden predstavili z Gabarjem Kržišnikom, vendar me je avtobroker zaposlil in rekel, Dino, vlet, ti boš z nami bil. Z YouTubeom do Lamborghinija, pa češ lepšega. O, lega. No, sem ti pa konkurenca, prijatelj. Sliši se pa kar pri moji Vespi. Ja, to je to, kaj? Daj ne vzimava, to je to. Kam pa da dam stvari? Ja, klik bo za moj megafon. Daj sem ka skuter rato. Glej, mogoče lahko še dam tole, a? A bo šlo? Takole. Ne daj Bože, da probam prepret. Evo, pa je šlo. A mu paše? Paše. Every time, šuma time. Prijatelj moj. A bomo v vlogu, a? Hvala pa toliko za Švico, kurba, smrdiš ka pes. Kva je bilo? Tle sem čakal. Da se te voha, kot da se nisi tuširal godin dana. Kurac. Majke mi. Dan zjutraj sem. Da ne bo to v vlogu. Pitke bojo padale. Zdaj včeraj sem gledal tvoj vlog. Kjerga? Od Porsche, ki ste Noga, ja. Čak, kako to, da si ti voziš mano? Tik, za foro. Ja, kaj, ne? Nagrajenci. A nagrajenci? Ja, Kaj je bila nagradna igra, pa? Ja, na TikToku. Ja, se res. Fuck, tega pa nisem pričakoval. Ok, situacija je taka, prišli smo sem, zdaj le more avtobroker vse avtomobile preparkirati, postaviti pač na svoje mesto, da pridejo obiskovalci, da bo vse izgledati tako, ka mora biti. Vožnja z Lamborghinijem, glej, hitra. Avto gre ka svina. Po mojem življenju nisem hitrejšega avta furu, ampak me je malo razočaral zvok. Preveč je digitalen zvok. Mogoče sem jaz pač navajen na tisti bolj raw, se pravi old school zvok, ker recimo pri Porscheju, Carreri S, mi je zvok bil bolj brutalen, bolj tak surov. Evo, flota je postavljena, se pravi Huracan, Aventador, Huracan, Panamere, Ferrari, Mercedes. Gal, s čim se vi ukvarjate, da boste tak avto? A Pikachu je prodajam. Ni še folka. Ampak jaz moram nujno najti WC, če ne bo proljev udaril. Proljev, kaj ga udari, gotov sem. A viš kako je? Po nogama, ka pol gre. Med sabo se zmenite, kdo bo vozil kjer avto in voziš samo en avto. Dobar dan, kaj se kje dogaja pri takem lepem paru? Pikachuja smo oddali, Aventador je šel tudi zelo na ta prvo panoramo, sam folka še ni, dej, kak si to reklamo naredil? Če, kaj pa vi smo počnete tukaj? Mi imamo tle panorame, Dino. Panorama, kaj to Panorame. Mi imamo dva Ferrarija, imamo 5 Lambotov, imamo M4, imamo F-Type, imamo 3 Porsche. In kaj bom jaz s temi avtomobili? Ti priješ do mene, jaz ti zrihtam, lej, Dino, ti imaš full rad performante, ti mi izgledaš, kot decka bo to najel, jaz ti dam vizitko, se pravi čaki, jaz ti to gor napišem, Dino, pripada ti ob 11 fura, ti daš to mojem vozniku, ti greš vun, se furaš pol ure, uživaš na punega, priješ nazaj in se mi nasmeješ. Se pravi, jaz prijem sem, uplatim sebe eno vožnjo s telimi bolidi. A ona zraven sedi ali ne? Ne, ona je pa moja, veš. Joj, pa zakaj, no? Ok, pridi, da ti pokažem gepek. Ja, veš, te pa res, sam še kartica. Evo, to je to. A bo prišlo not? A tega imaš ti? To je moj. Napredval si Dinotija? Ja, a sem napredval? Kaj od Dinotija? To je pa to YouTuber, ne? 355 jurjev. Z YouTubeom pa boste prišli do Lamborghinija. Lahko eno sliko? Hvala. Dobre. Evo, cifra 5 ob 11, gospodje, uplatijo Thriller Ride. Srečka. Sam na žalost, ki ga ne vozi ena blonda dobra. Malo se še mogu potolažati. Lepi brat, krasni brat.
to pred ženskami, ja, nastopaš, a? Ona pura do Minjosa, veš? Ja. Jaz sem pa izpod Minjosa. Zdaj sem ga pa stisnil. O, vidiš tvoj zdravko? Ja, to umite še pa napolno. Vpraši ga, kako je bilo? A je? No? A nekaj ne zna vozati, to je problem, ne? Saj drugače bi bilo, ne? Počutil, da ne znam voziti. Super. In Dino, kako je? Prvi občutki, pa še ta drugi občutki. Nisem pričakoval toliko folka, da me bo prepoznal, sploh starejših. Ja, to pa moram priznati. Pa nisem pričakoval, da bom jaz danes šofer tega avtomobila, se pravi, da bom cel dan vozil folk okoli. Bolj sem mislil, da bom delal vlog, pa posnel, kaj se kje okoli dogaja. Sem pa zgleda tukaj Autobroker strišča. Pa gledaj, dobro, ne budim se, meni je fino. Niti hudga, no. Tam ljudi plačajo, da se sedijo zraven, jaz vozim in še dobim plačo. To je to. A sem rekel, z YouTubeom do Lamborghinija, evo. Zdaj pa si. Kje si v A Lambo? da sem v Ameriki? Zamislil sem. Bi bil pa še tvoj. Bi bil pa boje. Kako ti je ime? Gašper, Gašper, kaj bo jaz pa ti zdaj počela? Pelacova šla. Zdaj bomo pa prežgali. Dvigneš. In potem daš na sport, da je zvok jači. Tukaj se zavija žmigavc. Ja, hudo. Levo, desno. Gledaj to, blendanje. Aha. To je to. Maknite se. Borim se za zemlju To svoju. bi ti na Hondi rabo. Živite, ajde. Čao! Dio. Ok, situacija je taka, nisem si mislil, da bom jaz se cel dan vozil okoli z Lamborghinijem, pa da bom dejansko razveseljal folk. Ajde, hitro, sekunda časa, pa moram pa jeti. Jaz se peljem. A? Jaz se peljem. O, čestitam, daj. Greva. Je pa kar gužva, no. Moram. Moram. Smo. Ok, jaz pa Jaka. Jaka, imenovani Jack. Res je. Greva en krog. Prav, da ima on doma M8 Competition, pa da bi rad videl, kako gre kaj Lamborghini. Kakšen je zvok? Super. Ok, živo, kako ti je ime? Lin. Lin Fu! Kines. Ni čudo, da sve gače bacaju kad vidio to. Kako to da se odločil za vožnje? Še nikoli nisem bil v Lambotu. Enkrat je bil plan, da sem v nekje pelu, ampak se pa nisem mogel vseeno uresničiti. Zdaj sem pa videl, da je vožnja in sem se rekel zakaj. Top. A je? Ma je, itak. Pusti telefon, uživi, bože povedal. Pusti, uživi v temu, kaj se zdaj. No, ko kličete, dej me! Dej me na hard, Dino! Na hard me dej! Ne morem, bolelo mo noč, no bolelo, sam pritisem. On se še pa joka. Da se usro. Čak da prije do Vinkov. Kaj se reče, policija? Konec. Kje si? Vas bom prosil dokumente, vozniško pa prometno. Izvolite, gospod. Pa se pa lahko gor obrniti, pa se v vrsto postaviti. To je ful dobro za vlog. Vse zabeležili, bomo vrnili dokument, pa greste, vem. ampak v skladu s cestno-prometnimi predpisi. Seveda. Evo, izvolite, gospod. Super, hvala vam. Prosim.
Gospod Sanela, se lahko umaknete. Tako je pa pač, ne, ker se furaš stroji, policija te mora ustaviti. To je kaj Need for Speed, veš, ker tu ni policaji ganjajo. Ok, folk, evo, mene tukaj na cestu ustavili so me policaji, oziroma ena lušna policajka. Čakaj, vi ste Dino? A sem kaj v radaru let? Nisem, sem bil priden, ne? Vse v redu. Priden sem bil, vidite, jaz sem vzoren voznik. 91 sem šel, pa sem se udaril po nogi, ne, preveč si šel. Fantje, a je kakšen problem mogoče? Ne, rešili smo A je to v Bosni 20 maraka pomoglo? Po 20 maraka in mirno Bosna. Ajmo, gremo. Ja, tako kot v igrici Need for Speed Hot Pursuit. A policaji te morajo malo zaganjati. Če ni feelinga, da furaš lambota, da furaš neko beštijo. A veš, ni feelinga. Voziš po mitvah in potem policaji. Sem škoda, ker niso luč prčili pa za mano šli, pa da sem jaz pol uletavo. To si se hecam, no, life need a game, kot da veste. Gremo naprej. Dejte eno za YouTube, povejte eno lepo. Srečno. Srečno, hvala. Čakaj, damo tukaj sport, zapremo okna. In počasi po mitvah. Evo, pa sem si vzel malo časa zase, da posnamemo, ker grem notri, taka gužva. Vsi sam dinoti, se moram slikati, dajati nalepke. Evo, vidiš, pa ženske rade pa mokre, kaj imaš tole. Tole je tak otvarač gača, da glava peče. Ne moreš verjeti. Žak, kako se ti zdi? Bolano. A je? Dej mi povej, kakšna je bila vožnja? Odlična, svetovno. To zadnji, kar vidiš, je folk. Folka je full tam, kjer je veliko dobrih avtomobilov, ne? Malo jih bomo prbili za folk, da bojo malo slišali, kako kaj teli bikci rjovejo oziroma mukajo. Ok, na 3 boste požgali avtomobile. Ko dvignem roko, zatvorirate, ko spustim roko, nehate. Ko dvignem roko, zatvorirate, ko spustim roko, nehate. In možete da 3000 in konc. It's a Ferrari. Sam Lamborghini. Kako si? Kjer ima on taktičko, stari? On se tam postavil kao, ver. Kvami. Ne, zdaj je boljši zvok. Kjer pornic, da mi. Zdaj je boljši zvok. Ja sem lah tvoj. Zdaj je boljši. A daj no. Brez veze. Placa, ko krčaš. Placa, ko sedim, no sedim, sedim kot lord. Ja, pa trpan, všeč mi je avto. Pa dobši. Jaz hiša ne moram takole. Evo, roki oddelano. Kljukica. Oh, fuck. A je? Brez veze. Kdo je the best friend? Ja, se ve. Tiska ima Lambota. A veš, vedno sem si želel imeti, ne, prijatelja, ki ima Lambota, ne. To je cenej, kakor da ga jaz kupam. Ja, nič, to je to. Evo ga, dan se zaključuje. Dejansko na New Limits eventu sploh nisem bil. Cel dan sem se preganjal s hurikanom. Na koncu sem dobil pa darilo, počeno kamero. Pa, glej, doživetje je bilo napolno. Še ena kljukica v lifeu je obklukana. Vožnja z Lamborghinijem. Like, share, subscribe! Bravo. Moje življenje se je